Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do predsedniških volitev je samo še 25 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. 15-letni Benjamin Šeško je zabil 3 in asistiral pri enem golu v zadnjih 3 nastopih za slovensko reprezentanco. Končno spet igramo fuzbol. Sedaj pa se lotimo 15. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kdo bo novi predsednik. Faktor napoved, kdo bo dobil predsedniške volitve. So plahe ptice, golob, kos in brgles omogočile ali bodo preprečile zgodovinsko prvo zmago desnega kandidata na predsedniških volitvah, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, dr. Igor Lukšič in Marko Pavlišič. Igor, Marko, dobrodošla. Dobrodošla. Preden gremo na današnjo glavno temo, me zanima tale nogomet. Ne? Zdaj videli smo ta Šeškov gol, mimo grede se vam opravičujem za kruljenje bratov obrez, ampak žal drugega posnetka, kot tega nismo dobili. Igor, mi da sem imela nekaj zraven, ne? Pri tem, da je nastal štožiški štadion, zanj je bil razprodan na tekmi proti Norveški, tudi to tekmo je Slovenija zmagala, pa me zanima, kako vi dva ocenjujeta tale fuzbal. Imaš zmerom neko posebno mesto v slovenskem športu, v smislu, da če smo dobri v fuzbolu, potem gre tudi na drugih področjih lažje? To bomo videli zdaj, ker smo v odbojki in v košarki izredno dobri, ali pa vsaj smo poskušali biti. Ja. Tako da recimo, da se bo nogomet zdaj počas vrnil po koliko 20-ih letih, ne, spet na prvi tier. In to je zmeraj dober obet, ne, da verjamemo v naše fante in v zmage. Ok, Mare? Veš, fuzbal je v bistvu kaj, najpomembnejša postranska stvar na svetu. Ne. Tako da definitivno, če gre reprezentanci dobro, bo šlo tudi dobro v Sloveniji. Vsaj ljudje se bomo dobro počutili. Ne? No, lej, iz tvojih ust v ta golobova ušesa, ne, oziroma če se vrnemo na naše ornitološke teme. Zdaj, Igor, nenavadne predsedniške volitve nas čakajo verjetno iz več razlogov. Najprej, ker smo se na nek način navadili, ne, po 10 letih, da je predsednik republike Borut Pahor, ki iz ustavnih razlogov ne sme več kandidirati. Po drugi strani pa zato, ker se čudne stvari dogajajo. Ne? Kandidati se prijavljajo, pa odjavljajo iz tekme, še predno se je v resnici začela. Kaj ti praviš na vse to? Jaz mislim, da bi medijski prostor moral nekako razbremeniti tega, da ljudje vstopajo v predsedniško tekmo zgolj z najavo. Ne? To, da se je nekdo omislil, da bo, se spomnimo, pred leti je bilo zelo podobno, ko so ljudje iskali pozornost. Nekdo je celo svoje slike prodajal prek tega, nekdo je samo šel špiler bil. Zdaj je bilo tega sicer malo manj, ampak vseeno tudi je to neka brezplačna pozornost, ki jo mediji namenjajo nekomu, ki se vkliče za predsedniškega kandidata. Potem izvabljajo celo kakšne bivše visoke funkcionarje, ki so veljali za zelo modre, da podpirajo kandidate, ki potem se izkaže, da to sploh niso, ali so proti kandidatom, ki se izkaže, da sploh ne bojo kandidirali in tako naprej. Se pravi, to je na igra, ki se mi zdi, da je nepotrebna, ker meče potem slabo luč na celo funkcijo predsednika in na cel proces izbire. Tako da se mi zdi, da bi tle lahko malo bolj disciplinirali, nekako uresnili, ne, celoten postopek, ker je potem tudi temu predsedniku bistveno lažje. Kar pa zadeva cel proces, ne praviš, da so te malo posebne. Ja. V resnici do zdaj smo imeli razen Tirka, vse predsednike, ki so bliže izkušeni na drugih funkcijah, preverjeni, so bili na nek način državniki že izoblikovani. Zdaj, do vstopa Brgleza je zgledalo, da bojo to, kako je že nekdo enkrat rekel, da so sami karjavli, ne, obkučano so bili sami karjavli prijavljeni. In to je precej dišalo po tem. Ne. Čeprav imamo po drugi strani pa vendarle dva ministra, enega župana, se pravi ljudi, ki tudi kar imajo izkušnje z državo,
Tako da se mi zdi, da bo to kar ena dobra tekma, zdaj, ko vemo, kdo so kandidati. Marko, kaj ti praviš na ta resničnostni šov, ki se mu reče predsedniške volitve? Zdaj, na začetku je izgledalo, da bo to neka bolj, rečemo, dolgočasna predsedniška kampanja, da je vprašanje, katera od kandidatk bo zmagala. Bile sta dve in med njima se je pač odločilo v nekem, ne vem, chick fightu. Ne? Moram pa reči, da s časoma, ne, zdaj se je pa izkazalo, da ta tekma pridobiva na zabavnosti, da bo zanimivo, da še nič ni odločeno, da kandidatka, ki je verjetno na začetku veljala kot glavna favoritinja, ki bo, mu rekel, z lahkoto opravila s temi ptiči, da zdaj ne bo več imela tako lahkega dela. Mislim, da dlje časa, ko bo trajala volilna kampanja, slabše ji bo kazalo in več bojo pridobivali drugi. Ne, na zadnje z vstopom tovariša Kordiša v predvolilno bitko, mislim, da je to tudi ta pridobila nekoliko na sočnosti, da bo pridobila na sočnosti in da se bojo kandidati na levi kar dobro obdelali med sabo, kar znajo kandidati na drugi strani, če znajo to dobro izkoristiti, bi lahko izkoristili. Ne? Predvsem lahko tukaj izkoristijo na način, da so predvsem tiho, da so low profile in čakajo, da se bo neko kandidat in kandidatka na levi med sabo dobro zlasajo in potem pač morda se jim izide kaj takšnega. Ne? Igor, zdaj, kako bi ti ocenil recimo porazdelitev volilnega telesa, kar zadeva predsedniške volitve pri nas? Nekako smo navajeni, ne? Da tako kot tudi Marko rekel, da je pač vprašanje, kater kandidat tega levega ali pa če hočeš partizanskega anti-Janša pola bo izvoljen. Ocenjuješ, da bo tudi na teh volitvah tako? Zdaj v tem trenutku ne kaže, ker je vseeno se tale uspel dost umiriti, daleč od tega, da bi bil Janša ali njegovo poroda. O Logarju govoriš, nekaj kandidatov. Logar, ja, in da zdaj težava ima v tem, ker je uskočil monarhist kralj, ne, z desnega boka, ne, Še dobro, da ni škof, ne, zdaj saj kralj. Ja, če bi skratka, bil sam na desni sredini, potem bi mu bistveno lažje bi prišel z lahkoto v drugi krog. Zdaj pa bo se moral kar potruditi. In če pride Perčeva v drugi krog, slučajno tako kot zdaj kaže, potem se zna zgodi, da bi celo on bil zvolen, zaradi tega, ker precejšen del leve sredine ne bo šel glasovati za njo. Bi se moral zelo potruditi in ga pokazati kot Janša z temi zobmi, ne? Se pravi, da je še hujško Janša, ampak da bi se to se bojo, ne? Bo težko. Ne, to vseeno bojo težko, ker je vendar le pokazal, da zna biti umirjen nastopati in če ne bo Janša pomagal v drugi strani, potem bi lahko prišel v drugi krog in namreč zakaj pravim, če Janša ne bo pomagal, ker mu je na eno njegovo izjavo že zelo v tem smislu pomagal, ne, da ni res, da on ni dobil tega predloga za razrešitev, tudi od njega ne, ko je šlo za razrešitev Vizjaka. Marko, predni si vzamemo krajši premor. Včeraj je bil naš gost Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije, ki je rekel, da je fajn, da imajo svojega kandidata Janeza Ciglerja Kralja, ker to pač volivcem na desni strani omogoča, da se izberejo, kjer jim je bolj všeč. Ko ti to komentiraš? Jaz mislim, da je prav, da ima vsaka resna stranka svojega kandidata na predsedniških volitvah. In kot vidimo, se je to tudi zgodilo. Ne? Vse resne politične stranke imajo svoje kandidate. Tako da mislim, da je prav. Malo mi je pa vseeno žal tukaj gospoda Tonina. Jaz bi v bistvu rajši videl, če bi on kandidiral za Novo Slovenijo in nekako bi se tudi spodobilo, da bi kot predsednik pač zastavil svoje ime za to in pač sam kandidiral. Ne? To je bilo po mojem še boljša izbira kot gospod Kralj. Ampak je pa prav, da ima vsaka resna politična stranka svojega kandidata. Je pa res, da se bojo tako pač glasovi razbijali, verjetno, ne?
razbijali med kom. A veš, tukaj mi gledamo, hočemo gledati desnico kot nek blok, ki mora za svoj cilj delovati in ne vem, levi del za svoj blok. Ne, dejansko je prav, da imamo pluralizem, da imamo tako na desni, kot na levi več strank in ne vsak kandidira za sebe, seveda. No in na tej točki samo upravljanja predlagam, da si vzamemo krajši premor, ampak ne nam uiti, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo bo novi predsednik Slovenije. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno dr. Igor Lukšič in Marko Pavlišič. Pogovarjamo pa se o tem, kdo bo novi predsednik Slovenije. Igor, zdaj, na začetku je zgledalo, da bo šlo za dvoboj ne, med Natašo Pirc-Musar pa Marto Kos. Potem je zgledalo, da bo to troboj, ki se je priključil še Anže Logar. Zdaj je še vedno troboj, samo pač ptiča sta se zamenjala na mest Kosa, je zdaj Brglez. Ne. Pa me zanima, Igor, ti pa jaz sva načeloma levičarja, Marko lahko pauzira pri tem vprašanju, ker ni. Zdaj, midva kot levičarja, koliko recimo je za naju dva ustrezna predsedniška kandidatka, doktorica Nataša Pirc-Musar, ne? Ker ona je prva v bistvu najavila kandidaturo, tako jo je podprl tudi bivši predsednik Republike Milan Kučan in nekako se je razumelo, da je ona pač kandidatka tega, dajmo reči na rekovajih, partizanskega tabora, pa me zdaj zanima tvoje mnenje, ona je kandidat, ki pač lahko ustrezno reprezentira ta del volilnega telesa na teh volitvah ali ne? Ja, danes, ko so dane vse kandidature in vemo, da gre za 8 kandidatk oziroma kandidatov, lahko govorimo o tem, komu bi šla podpora, pa koliko je kdo težak pri kakšni od dimenziji ali pa kvaliteti, ki zahtevajo dobrega in odlikuje dobrega predsednika. Vse dosedanje meritve so pač predpostavljale, da so obstoječi kandidati, se pravi ona, ki je najavila prva in je tu najdlje na sceni, se zato tudi na njo lepijo celo taki, ne, ki bi od njih ne pričakoval, da se prenaglijo v svojih podporah. Ne. In potem to popravljajo s podporo kandidata, ki sploh ne kandidira in tako naprej. Skratka, zdaj se začne tekma. In te meritve, ki bojo prvi, drugi teden, so zelo ne še odločilne, tako da je časa še kar nekaj. Zdaj pa, če pogledamo te kvalitete, se pravi to, kar je bilo vprašanje in kar je gotovo pomembno za odločanje volivcev. Zdaj, Brglez je pravzaprav najbolj narejen državnik. On je bil predsednik državnega zbora. 4 leta bil je nekaj časa v državnem zboru poslanc, zdaj je evropski poslanc. Sorazmerno ustrezno je nastopil, pokazal je neko držo, ki se jo da nadgraditi v držo dobrega predsednika. Pozna mednarodne zadeve, je tudi strokovnjak za mednarodne zadeve, predaval to, dolgo časa študiral, se pravi, za te stvari pozna. To, kar odlikuje Natašo Pirc-Musar, je zagrizenost. Ne? Ampak zagrizenost, ona se je praviloma zdaj šolala na teh funkcijah, ki jih je upravljala za obrambo privatnih interesov. Ne? Kot odvetnica in kot pooblaščenka. Ne? Je ona sicer v formi obrambe javnega interesa zmeraj branila privatni interes oziroma proti njemu nastopala. In to je seveda se pokazala kot dobro, ampak to je za predsednika se mi zdi premalo. Tudi v prvih nastopih, kako ona gleda do dosedanjega predsednika ali pa tudi do dosedanjih predsednikov, se je pokazalo, da se ji zdi, da je to funkcijo treba bistveno bolj privatizirati. Se pravi, bistveno bolj svoja mnenja razlaga širši javnosti in prav povedati, kaj si ona osebno o kakšni stvari misli. To nismo bili navajeni od nobenega predsednika, ne? Tudi tisti, ki mislijo, da so predsedniki, se zmeraj pravočasno oglasili, tisti mislijo in imajo v spominu samo to, kdaj so predsedniki
tokli po tistih sovražnikih, ki so bili hkrati tudi njihovi. Ne, kdaj so izražali stališča moralne podpore levo, desno, ki so bila tudi njihova stališča. V resnico pa vsi predsedniki do zdaj bili dosti zadržani, preudarni in so upoštevali večino v parlamentu, niso se zaletavali. Takrat, ko so imeli slabo večino in so seveda morali iti z več kandidati, ker je večina bila krhka in niso uspeli s svojimi predlogi, ampak to ni bilo odvisno od ne, modrosti predsednika, ampak od strukture v parlamentu. Tako da to je verjetno prvi problem. Pri Anžetu Logarju, on ima preveč kariero vezano na lik predsednika stranke, ne, Janše. V začetku, ko je nastopil mandat ministra za zunanje zadeve, je imel, če rečemo, diplomatsko kar nekaj zdrsov, ne, ko je popravljal neke ali pa dopisval neka poročila, ki so šla na raven Evropske unije, ki niso bila v prid, recimo, interesu Slovenije, saj jaz tako ocenjujem. Potem je pa sorazmerno dobro odpeljal to predsedovanje, napeljal nekaj dobrih stikov in to ga kar bi lahko kvalificiralo kot v tej dimenziji vsaj kot dobrega kandidata, če ne recimo celo predsednika, ki ima potencial, da se razvije. Potem je tu še Kralj, Kralj Cigler Kralj, ne, ki je kot minister tudi dobro delal v pravu, je bil sicer malo v senci, ker je Janša cel prostor zasedel, ampak to, kar je on delal, je nekako uživalo podporo. Ljudje ni razen parih zadev, kjer je serviseral svoje volilno telo in je to počel mogoče na en tak dosti diletantski način, ne bi bilo treba. Ampak, ne takten, bi rekli. Bi rečimo, ja. Ampak vseeno je kar dober kandidat, z oziroma na to, da je mlad in da predstavlja to celo mlado ekipo. Je, to se mi zdi bila dobra izbira, to, kar je Marko prej kritiziral, da bi moral biti predsednik stranke. To bi sicer lahko tudi bilo možno, ampak se mi zdi, da je ta vseeno boljša izbira od vseh teh, ki so bili na razpolago. Potem je Prebilič, ki je na ravni županovanja ima nek ugled, ne? Kočevje je dobro vodil, spozna se na stvari, ki jih profesionalno dela, se pravi to varnostno politiko obvlada, zdaj ga celo vabijo, da komentira marsikaj. Tako da je tudi v marsikajšnji dimenziji dober, ampak ni pa na nacionalni ravni še deloval tako kot ti dva ministra, predsednik državnega zbora. Ne? Ja, evo Marko, zdaj pa seveda tudi ti, ker je Igor raširil to kar na vse, ne? Boš dal en tak splošen pregled, če se strinjaš, pa potem gremo še na konkretne stvari. Po mojem bo na levi strani političnega spektra, v bistvu se bo tako malo v tem, kdo od vodilnih dveh kandidatov, bo manj antipatičen. Ne? Mislim, da za nobenega od njih ne moramo reči, da sta simpatična, oba da sta bolj antipatična in tukaj ima čas, po mojem, ne bo delal v plus. Ne? Hkrati jim pa tudi tovariš Kordiš ne bo lajšal dela z svojimi, recimo bolj pričakovano, bolj radikalnimi stališči in je zdaj vprašanje, koliko se bo sta oba uspela temu nekako past v to igro in se postaviti bolj skrajno na levo, kot je to smiselno za potrebe njune volilne kampanje. Ne? Tako da na levi bo šla po mojem igra bolj v te smeri. Če bojo, bo rekel, kandidata na desni se znala bolj umiriti in v bistvu na to ne odreagirati in biti samo tam več ali manj tiho in državniško sodržati, ne? Potem zna biti zanimivost. Vsekakor pa ne pričakujem, da bi tukaj gospodu Cigler Kralju uspel preboj v drugi krog. Ne? Zdaj, gospod Prebilič, on lahko vse upe polaga v soočenja. Če bo na prvem soočenju ali pa na prvih dveh soočenjih uspel narediti nek preboj, potem morda mu lahko kaj uspe, če mu to ne uspe, potem lahko ga kar odpišemo. Ne? Zdaj, kaj bo pa potem v drugem krogu, je pa v bistvu zelo, si pa ne bi upal napovedati, je veliko meri odvisno, kdo bo prišel tja naprej. Ne?
in koliko bo uspelo, bo rekel kandidatke ali pa kandidatu, ne, to antipatijo, ne, obdržati ali še celo ujačati. Če bo ta v tem zelo uspešna, ne, potem ima gospod Logar kar veliko možnosti, da bo na koncu predsednik. Vse do drugega kroga še pridemo, ampak Igor, tole me zanima. Ne. Videli smo tudi, da je posebej pri vladnih strankah je bil kar naporen, dolgotrajen, boleč proces iskanja teh predsedniških kandidatov. Ne. Največja vladna stranka je celo imela kandidatko, ki je potem odstopila. Zdaj podpira kandidata SD-a Milana Brgleza kot skupnega kandidata. Ti si bil takrat predsednik socialnih demokratov, ne, ko je Borut Pahor prvič kandidiral. V bistvu je šlo za nek zanimiv paradoks. Par dni potem, ko si ga premagal na kongresu stranke za predsednika stranke, si ga potem predlagal stranki kot predsedniškega kandidata. Pa nam mogoče zdaj malo osvežiš spomin, kako je takrat ta proces tekel in kako zdaj vidiš to dogajanje, ki smo mu priča ta hip. Ja, vsaka predsednička tekma je čez samo svoja. Jaz sem sodeloval tudi pravzaprav na nek način pri vseh. Ne? Okay. Se pravi od Milena Kučana prvič za predsednika predsedstva, pa potem takrat sicer bolj strani, ampak potem pa sem bil skozi bil na nekih pozicijah, kjer sem to lahko od blizu gledal ali pa od daleč vplival. No, je pa res, da največji vpliv sem imel pa točno na tej točki, ker so nekako pričakovali mnogi, da bi takrat moral to kandidaturo preprečiti. Pa je nisem, ampak smo jo tudi peljali demokratično, mi smo naredili postopek. Prijavila sta se dva kandidata oziroma dve vlogi smo dobili za Türka in za Pahorja. Vprašali smo oba, kdo bi bil kandidat stranke. Pahor je pristal na to, da bo po kandidat stranke. Türk je hotel biti skupni kandidat in mi smo se seveda odločili potem za svojega kandidata in šli v tekmo. Skupni tekma kandidat koga? Tekma je bila v začetku zelo slaba, tako kot Brglezu zdaj kaže proti Piers Musarjevi. In je imel Pahor izhodišče 20 Marko je vmes vprašal skupni kandidat koga, tako da to razčistimo. Virantova stranka je bila tudi zraven takrat. Ne, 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 Türk bi bil skupni kandidat koga? A ja, Türk je hotel biti skupni kandidat pač leve sredine, se pravi tisto, kar je takrat bilo, ne vem kaj je bilo. Tudi Virantova je mogoče, če bi šla zraven, ne, ker je šla Pahor takrat, mislim, v podporo. Mi smo Pahorja podprli, ja. Ampak to je bila neka igra, ki je bila podobna že prej, ki je Türk kandidiral kot naš kandidat pred na prvih volitvah. Ene volitve nazaj, ja, 2007. Ja. In takrat smo ravno tako vprašali Gasparija in Türka, kdo bi bil naš kandidat. In Türk je takrat rekel, da bi bil kandidat stranke. Gaspar je rekel, da bi bil pa skupen kandidat. Ne? In Gaspar je potem bil kandidat LDS-a in tle naredil taktično napako. Tudi takrat ne vemo, da Stanovnik, Kučan so podprli Gasparija, ne, in celo so imeli nekaj par hudih besed proti Türku. Potem v ponovitvi zgodbe, čez 5 let, so pa spet podprli napačnega kandidata, zapravo tistega, ki ni zmagal. Tako da to ni usodo, ne, prej, zakaj to govorim, zaradi tega, ker recimo Kosova mnogi mislijo, da je odstopila zaradi tega, ker ni dobila te podpore tega vplivnega krogu ali pa Türka, ampak to je pač nepomembno, ker to smo videli že večkrat, da to ni usodno. Jaz je vsak glas dobrodošel, podpora tudi, ampak ni usodno. No. Tako da je, ampak dejansko je, kaj je Pahor naredil. Ne? Poglejte, on je prekinul, on se ni skliceval na to, da je dober kandidat zaradi tega, ker je izkušen v politiki. On je pravzaprav šel na kolena, ne, in spremenil popolnoma svoj politični imidž. On ni nastopil kot bivši predsednik vlade, on ni nastopil kot bivši predsednik državnega zbora, kot nekdo, ki je tle na sceni že odkar je postal fakulteto, ampak je nastopil čist kot ljudski kandidat. Absolutno druga zgodba. Odprl je novo poglavje in s tem z novo zgodbo je prišel na volitve in tle je seveda presenetil vse, ker so mislili, aha, saj bojo ljudje rekli, da ta, ki je glihkar zgubil volitve in ki je glihkar Slovenijo slabo vodo kot predsednik vlade, da bo potem seveda tudi zgubil proti Türku. Tako da v tem primeru imamo zdaj čist drugač. Ne? Mislim, tle imamo, ko sem prej govoril o Brglezu, on nima za sabo poloma. Ne? On je predsedovanje državnemu zboru korektno upravo. Ne?
To, kar sta imela z bivšim predsednikom oziroma njegovim sopredsednikom vlade, je seveda zdaj tudi ven udarilo, smo videli, ne, se je opredelil in zdelal tam neko analizo, ampak ta analiza bolj govori o njem, kot o Brglezu. To je zmeraj. Govoriš o bivšem predsedniku vlade in SMC Cerarju. Ja, ja, ja. Kako je on njegov karakter zdaj vprašljiv. To, ne, ko se vsekajo v politiki, ne gre toliko za karakterje, kot gre za napačne ocene pri točno določenih konfliktih. Ne, in to v tistih, kjer je kdo naslabšen, tako da to mi ne more škoditi. In se je tudi potem dobro odločil, da je preživel v politiki na tej strani, za katero se je boril. Se pravi, to gre za enega človeka, ki vendar le zastopa neke ideale. Ne. Saj, kakor je tega še ostalo v slovenski politiki. Ja. Marko, kako recimo ta Janševa senca lahko škoduje ali pomaga Anžetu Logarju? Igor je nekaj o tem že govoril, ne? Lahko pričakujemo v primeru, da bi bil Anže Logar izvoljen za predsednika republike, da bi bil samostojen, da bi bil on najmočnejša politična figura v Sloveniji, ali bi vendarle ostal Janez Janša močnejši od njega? Mislim, vse vemo, da predsednik dejansko neke resne moči v bistvu formalno nima. Ne? Uh-huh. Tako da iz tega vidika bi rekel, da definitivno bo Janez Janša močnejša figura, tudi če postane predsednik gospod Logar, a pa bo to delo upravilo neodvisno oziroma, jaz bi rekel, dobro in pošteno, jaz iskreno verjamem, da ja. Uh-huh. Da ja, da tukaj ne bo imel problemov, tudi recimo, če bojo rezultati volitev takšni, da je treba predlagati nekega levega kandidata za predsednika vlade, ne bo imel pomislekov glede tega. Če bo večina v parlamentu takšna, kot bo, bo pač ga predlagal. Ne? In tudi ko bo treba podpisati zakone, ki jih sprejme državni zbor, čeprav mu ne bojo všeč, jih bo podpisal, ne bo kompliciral glede tega ali pa ne vem, počel kaj podobnega. Ne. Verjamem pa, da bo neodvisen. Zdaj, zanimive so te predlagane ustavne spremembe glede imenovanja sodnikov. Zdaj, če bo to dejansko sprejeto, bi pa tukaj pričakoval, da pa so lahko spremembe, so pa lahko nekaj močnejše, močnejši vpliv, ne? Ker tukaj pa ni v ozadju recimo tega, da je državni zbor nekaj izglasoval, ampak je predsednik tisti, ki dejansko podpiše, ki pač po predlogu teh ustavnih sprememb. Tukaj bi pa pričakoval, da bi lahko imelo bistveno, bistveno večji vpliv kot, kot pri dosedanjih stvarih. No? Se pravi, če te prav razumem, se ne bojiš, da bi Anže Logar kot predsednik republike slikal zaslon računalnika, na katerem bi bila kakšna depeša, pa to pošiljil Janši, da bi on potem na Twitterju objavil, kot smo videli zdaj pri veleposlaniku našemu v ZDA. Ma, mislim, po mojem je tudi ta zgodba kar precej pretirana. No? Definitivno ni lepo, da se neke take stvari dogajajo. Ne? Ja. Zdaj, kakšno težo ima pa to dejansko, pa to pa mnenje različno. Ne? Ja, težo, kakor jaz vidim, ima tako, da bomo rabili novega veleposlanika v najmočnejši državi na svetu. Ampak ok, to je že druga debata. Igor, zdaj prvi krok, drugi krok. Ne? S tem imamo tudi kar nekaj izkušenj, kot si že prej ti opisoval dejansko. Ne? V primeru izvolitve Danila Tirka je šlo v bistvu za las v prvem krogu. Zelo mehna razlika je bila med njim, med Mitjo Gasparijem. V drugem krogu je pač premočno zmagal proti Lojzetu Peterletu. Ne? Potem pri Pahorju smo videli, je na prvih volitvah že v prvem krogu dobil najvišjo podporo, na drugih volitvah je skoraj že dobil malo manj kot 50% glasov v prvem krogu. Kaj recimo ti pričakuješ, da bo na teh volitvah bo spet ta bitka med Natašo Pirc Musar pa recimo Milanom Brglezom odločila, ali vendarle se bo potem bila nova bitka v drugem krogu za to, kdo bo končni zmagovalec? Zdaj na predsedniških volitvah je desnih glasov, recimo to, kar imata Kralj pa Logar na razpolago, do zdaj je bilo tam od 35 do 45, zdaj odvisno od kandidata. Ne. Se pravi, to zdaj tudi v njom primeru. Oba imata to težavo, ker so ljudje še zmeraj zelo nastrojeni proti vladi Janeza Janša in proti temu krogu. Se pravi, to zna biti, da bo da je bazena pravzaprav ne 35 do 40, ne več 45. Se pravi, da se lahko zgodi, da eden od njiju pride v drugi krog, ko to ima Logar tle veliko več čas. Lahko se pa zgodi,
da noben od njiju ne pride, ker je tam glasov več in če bojo kampanje zelo ostre, zlasti od Pirčeve in Brgleza, potem bi utegnila tudi ona dva prijeti v drugi krog. Verjetnost je sicer manjša. Jaz mislim, da je zaenkrat zdaj v tem momentu spopad Logar proti Brglezu najbolj verjetna zgodba. Samo seveda, to je treba vse oddelati in narediti, da bi se to zgodilo. Zdaj, če rečem tako, če bi jaz bil zraven, potem bi to lahko garantiral. Aha, ne, okay. Zdaj, ker nisem zraven, se mi zdi, da bi se to dalo narediti, ker vem, kako bi se to dalo narediti. Čak na kateri strani, da bi je, bil zraven? Ni pa čist nemogoče, ne, da se kaj zalomi in da pride vprašati, v drug. Ne, kaj lahko Brglez naredi? Ker vidimo, ne, vsaj tako se meni zdi, Marko, kaj ti praviš. Ne? Se mi zdi, da pri Marti Kos je ta nek psihološki moment tudi bil pri tej odločitvi, da se ona odpove kandidaturi, za katero jaz osebno verjamem, pač, da ni bila njena osebna, ampak nimam za to dokazal, ker so gledali pač te ankete in tudi mediji smo videli, ne, so blazno, joj, pa toliko zaostaja, pa toliko zaostaja za Natašo Pirc-Musar, pa toliko zaostaja za Logarjem, pa tako naprej. A ti misliš, Marko, da pač Brglez, ki zdaj spet po teh prvih anketah, ne, sicer ki ko mi najavil kandidaturo, pa so že zmerili v podporo, ampak to je spet druga tema, ne, to imamo pač te naše čarovnike javnega mnenja v Sloveniji, dobro znane, z to veliko razliko pa relativno kratkim časom dovolitev, misliš, da bo dobil dosti vetra v jadra, da lahko to preobrne? Mislim, lahko ga dobi. Ne? Jaz, kot sem že rekel, meni se zdi ta obada dokaj antipatična. Se mi zdi, da nista dovolj ljudska za široke ljudske množice, ne? Če tako rečem. Ne? In tukaj, po mojem, znata oba dva imeti ta problem in ne glede na to, da ima recimo desnica teh 35 ali pa 40% glasov, ne, to se lahko spremeni, če bo volilna udeležba nizka. Ne. Se pravi, če bo skozi volilno kampanjo uspelo obema nekako doseči to, da jih ljudje ne da bojo volili potem Logarja, ne, ampak da pač enostavno ne bojo volili nobenega. Ne. Ne na zadnje, če jaz pogledam, kako bi jaz danes volil, ne, ma 10 evrov bi vrgel v Unkaselc tam, no. A veš, prečrtal vse skupaj vrgel 10 evrov, no, ne imajo saj volilna komisija, kje od volitev. Na kirem volišču si ti, da se prijavimo v volilno komisijo? Vihano, mislim, da dvojka. Ampak, veš, vse to sem jaz že naredil na enih dveh volitvah, ne. In pa se šel gledati zapisnike volilne komisije in nikjer niso omenili, da so karkoli dobili. Tako da, moj namen je bil dosežen, upam, da so šli na pir s tem potem. No. Ja, vprašanje je, da nisi financiral kakre revolucije, pa sploh ne veš. Ja. Ampak prej še nismo dobili odgovora, na čigavi strani bi pa bil Igor rad. Da vidimo. Ja, po moje, kukor govori o Brglezu, pa v Nataši Pirc-Musar je odgovor na dlanje. Ampak. Ja, no, lahko bi bil na Logarjevi, ne, recimo. Recimo, ja. Jaz sem razumel, da kjer ga bo najel, na tisti strani bo, da je to bila neka taka pač ponudba. On know-how ima in zdaj pač know-how je pa uporaben. Ko že praviš, ne, tudi Logarja bi se dalo narediti za predsednika, samo in. Pač teže. Ne bom šel tle naprej. Tle verjetno res je manj možnosti, da te kdo angažira. No, ampak kljub temu, zdaj, Igor pravi, to se da narediti, če se zna, ne, ti Marko praviš, Brglezu bi lahko ratalo, ampak je oba z Natašo Pirc-Musar sta antipatična. Koliko pa Igor, recimo, Nataši Pirc-Musar škodi, da očitno njen soprog več ne podpira njene kandidature, vemo, je odstopil kot vodja volilnega štaba. To je neko, se mi zdi, tako pomembno sporočilo tudi za volivce, ali ne? Ja, je v nekem smislu, ne. Zdaj, veš kako, eni si predstavljajo politiko, kako sem rekel, kot zelo privatno zgodbo. Ne, mož je šef štaba, te, ki so tajkuni, ja, ne, mož je šef štaba, sin je glavni podpornik, ne, in cigarine v prve vrste, ona, to družinski budžet in tako naprej. Zdaj, jaz ne vem, če ljudje vejo, ne, ampak familiarna zgodba je absolutno od nekdaj nekaj, kar ne spada v politiko. Politika se začne v antiki z ločevanjem med privatno in politično zgodbo. Se pravi, čim bolj zrinti privatne, oziroma družinske stvari stran. Tu pa smo imeli v začetku eno družinsko, potem pa malo se je to razširilo še zgodbo in tudi z budžetom.
Ljudem ni jasno, da mi nismo kraljevina. To je bil pol začetek, recimo, po... Ja. Ne, mislim, čeprav tega, kandidira kralj. Ne? Ja, samo vse pomešane. Ja. Kralj kandidira za predsednika. Mislim, kje si to videl? Ja, videl si v Sloveniji, ampak na to temo, ker seveda niso jutri volitve, bomo še lahko doskrat debatirali tudi v naši vdaji. Za danes pa dr. Igor Lukšič, Marko Polišič, najlepša hvala za vajne komentarje. Od vas, gledalke pa gledalci, se pa poslovimo čez hip. To je bil o tem, kdo bo novi predsednik Slovenije, že 771. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali anti-Davos, zakaj se je vredno boriti proti novemu svetovnemu redu. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.